sem Amar Rahmanović, 10, Mitja Lotrič in 34, Jaka Štromajer. Sodeč po rezultatu pri 0:3 bi rekli, da smo mirno držali tekmo in bili povsem stabilni na klopi, pa na koncu temu ni bilo tako. Nogomet je poln presenečen. Mi smo dobili zelo poceni prvi zadetek, ki je Koprčane pošteno motiviral. Mi smo zopet dokazali, da imamo veliko, veliko dela na področju mentalne stabilnosti, ker ko se tekmo malce za ziblje, malo hitro zgubimo nadzor in prepuščamo prepoceni nasprotniku, da prihaja do situacij. Veliko napak smo delali v drugem polčasu. Vseeno, ostane nam zmaga, 3 pomembne točke na težkem gostovanju. Tukaj se bomo stavili, delali bomo pa seveda na vseh teh področjih, kjer smo imeli bistvene težave. Še za 4 minute.